Sodobnimi rešitvami omogočamo, da smo v stiku vedno tako, kot želite vi. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava.
Zavedamo se, da nismo v središču vaše pozornosti, da je vaše življenje polno pomembnejših stvari in se ne more prilagajati zavarovalnici. Zato se mi prilagajamo vam. Sodobnimi rešitvami omogočamo, da smo v stiku vedno tako, kot želite vi. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava.